Tik ob športnem letališču v Turiški vasi pri Slovengradcu stoji sodobno opremljen hotel Aerodrom z varovanim parkiriščem za osebna vozila in avtobuse. Hotel s 4 zvezdicami nudi udobne, moderno opremljene sobe z internetno povezavo. 2 restauracije hotela z zgledom na Mislinsko dolino lahko sprejmeta 240 gostov. Ponujajo vrsto jedi od domačih koroških jedi do jedi iz mednarodne kuhinje. Domači narezki, svinjska ribica z ajdovo kašo, sledica, hruška lepe Helene, so nekaj posebnega. V otroškem kotičku pa bodo našli zabavo vaši najmlajši. Hotel ima konferenčno dvorano za 180 ljudi z opremo za izvedbo seminarjev, konferenc. Na lastnem prireditvenem prostoru pa lahko organizirajo večje dogodke tudi za do 20 tisoč ljudi. Vabljeni.